koalicija. To je zelo slišati. Kako komentirate? To je zaenkrat koalicija za vzpostavitev državnega zbora, ki ga ta država absolutno potrebuje. Potrebujemo predsednika državnega zbora in potrebujemo državni zbor. Dvakrat je žal spodletela, je imenovanje predsednika državnega zbora Slovenske stranke smo dvakrat podprli gospoda Boruta Pahora in želujemo, da ni prišlo do dogovora med dvema morebitnima koalicijskima partnericama. Zato preprosto ni bilo mogoče več prepuščati na ključu toka dogodkov in smo ukrepali. Torej, ustavljamo predsednika državnega zbora, ampak to ne prejudicira ničesar. Kako bodo tekle zadeve naprej, bomo še vedeli. Vi ste bili v svojih izjavah postali zelo diplomatski, prosim, tokrat ne bodite. Je to mogoče tista koalicija, v kateri se vi vidite? Se pravi, ta koalicija, ki se danes sestala in dala nov predlog, jaz nikoli nisem bil diplomatski, vedno sem dejal tisto, kar si mislil. Danes pa trdim, da je preuranjeno karkoli govoriti. Pomembno je, da danes dobimo državni zbor, da lahko državni zbor začne delovati. Brez predsednika državnega zbora pač to ni mogoče. Vse ostalo je preuranjeno. Zakaj se je isto odločilo, da bomo? Zato, ker nismo vedeli, kako se bodo zadeve odvijali. Mi smo dvakrat poslušali, dvakrat smo odgovorno glasovali za gospoda Boruta Pahora, ki je bil pač legitimen predlog, ni dobil podpore in obžalujemo, še enkrat podam, obžalujem, da dve koalicijski, morebitni koalicijski partnerci nista našli dogovor. To je v teh časih neodgovorno. In ne moreš več prepuščati zadevo na ključu. Mi danes potrebujemo državni zbor. Se je zamisel, in čisto slučajno. Seveda se nam mudi tudi zaradi interventnega zakona, kako boste ukrepali, ste se mogoče na tem sestanku pogovarjali tudi kaj o možno podpori tudi interventnemu zakonu, ki bo nam vlada oziroma domuje tudi Zoran Janković. Slovenska ljudska stranka bo interventni zakon podprla, vse ostalo pa morate vprašati druge. Na konec koncev niti rečeno, da bo Virant tudi stranka vstopila v koalicijo, morda se nam obeta predsednik državnega zbora, seveda, če bo pri tajnem glasovanju, tudi predsednik državnega zbora iz vrst opozicije. Kako to izgleda? Sej, ni nujno, da je to dokončna rešitev. Mogoče je začasna rešitev. Bomo videli, kako bo pač tek dogodkov potekal v prihodnje. Mogoče je to začasna rešitev, ampak mi potrebujemo državni zbor. Vendar da so vam poslanci pozitivne Slovenije povedali, da mi nekonstruktivni, ki smo dvakrat glasovali za predlaganega predsednika državnega zbora, potem jaz več ne razumem. Gospod Rakovič, ja,